Trije slovenski plebisciti. Kje si želiš živeti? Si že kdaj pomislil oziroma pomislila na to? Morda v vili ob morju, v udobnem stanovanju sredi mesta, v prijetni hiši na podeželju ali morda na kmetiji, kjer se narava dotika tvoje duše? To vprašanje si postavlja vsaka generacija, le na različne načine. A ti povem nekaj zanimivega? So časi, ko to vprašanje ni omejeno samo na odločitev o tem, v kakšni okolici želiš živeti, ampak tudi v kateri državi. In to kljub temu, da se ne premakneš niti za centimeter. Takšni odločitvi pravimo plebiscit. Egon je živel v Benečiji leta 1866. Rojevala se je kraljevina Italija. Egon je bil eden izmed tistih Slovencev, ki so se morali odločiti, kje želijo živeti, v Italiji ali Avstriji, pod katero je spadala večina slovenskega ozemlja. Predstavljaj si, Egon si je želel, da bi živel v Sloveniji, a vse informacije o medijih so bile cenzurirane. Ko je prišel dan plebiscita, ni bilo anonimnosti, nobene svobodne izbire. Italijanski uradniki so priredili zabavo, zgodbo na pihala, harmoniko in vsi so morali glasno reči da za Italijo. Egon je vedel, da bo, če reče ne, označen kot izdajalec. S težkim srcem je glasoval za Italijo, ker je vedel, da sicer lahko izgubi vse. Kmalo zatem je Benečija postala del Italije. Egon pa je v srcu vedno sanjal o Sloveniji. Hitro naprej, v leto 1920. Milka je živela v Pliberku na Koroškem. Tako kot mnogi Slovenci na tem ozemlju je verjela, da ti kraji pripadajo Sloveniji. A v času drugega plebiscita se je morala odločiti, Avstrija ali Jugoslavija. Avstrijski propagandni stroj je deloval brez usmiljenja. Ljudi so prepričevali, da bo gospodarstvo bolje živelo v Avstriji, ter da jih v Jugoslaviji čaka revščina. Tudi njihova vera bo v Jugoslaviji ogrožena, so dejali. Milka je bila kot mnogi v dvomih. Glasovala je za Avstrijo. Tako je tudi z njenim glasom 10. oktobra 1920 Koroška postala del Avstrije. A Milka se je zavedala, da je z majhnim križcem na papirju odločila o usodi svoje prihodnosti. Zdaj pa potujmo v leto 1990. Slovenija stoji pred eno največjih odločitev v svoji zgodovini. Če danes šteješ med 15 in 30 let, verjetno že razmišljaš o tem, kaj pomeni osamosvojitev. Razmišljaš o selitvi na svoje, o zaposlitvi, o svobodni izbiri, kaj bo v tvojem hladilniku. To je obdobje, ko želiš imeti nadzor nad svojim življenjem, nad svojo prihodnostjo. Tako kot študentka Anja v letu 1990. Anja je pravkar pisala diplomo, našla službo in se preselila v majhno stanovanje v bloku. A nisi želela le neodvisnosti zase, želela si je, da bi bila neodvisna tudi njena država. Jugoslavija, v kateri je živela, je imela vedno več težav. Mnogi so začutili, da je čas za spremembe. Anja je želela biti del teh sprememb. Lahko si predstavljaš, kaj je čutila. Ponos, pričakovanje, a tudi strah pred neznanim, morda celo pred vojaškim konfliktom. A hkrati je vedela, da brez tveganja ni svobode. Ko je prišel čas plebiscita, so se vse te misli zbrale v enem samem vprašanju. Ali naj Republika Slovenija postane samostojna in neodvisna država? Anja ni oklevala. Odločno je obkrožila da in ni bila edina. Tako je naredilo kar 88% vseh Slovencev z glasovalno pravico. Ta trenutek je spremenil vse. Za Anjo, za njeno bodočo družino in za vse nas. 26. decembra 1990, ko so objavili rezultate, je bilo veselje veliko, a tudi odgovornost. Osamosvojitev je bilo potrebno speljati v pol leta ob velikih grožnjah Jugoslavije. A v tretje gre rado. In tako se je začela nova zgodba. Anja zdaj živi v svobodni Sloveniji, državi, ki jo je soustvarila svojim glasom na plebiscitu. Zdaj sicer že počasi odšteva leta do upokojitve, a nekaj časa še ima. Medtem pa si mi poglejmo tri zaključke Egonove, Milkine in Anjine zgodbe.
prvič. Plebiscit je ljudsko glasovanje na določenem ozemlju o priključitvi tega ozemlja določeni državi. Plebisciti močno vplivajo na življenje ljudi in usode držav. Drugič. Slovenija se je podala na pot samostojnosti s plebiscitom 23. decembra 1990, ko se je kar 88% prebivalcev odločilo za ločitev od Jugoslavije in ustvarilo temelje za državo, ki jo poznamo danes. In tretjič. To ni bil prvi plebiscit na tem ozemlju. Bil je že tretji, po beneškem leta 1866 in koroškem leta 1920, a prvi, ki je bil za Slovenijo uspešen. V tretje gre rado. Slovenija je danes država zaradi glasu Anje in mnogih drugih v tistem času.